Živijo punce, kako smo? Upam, da uživate. Jaz trenutno se potepam v Parizu, kjer verjetno, če se dobro poznam, jem kaj slastno pregrešnega. Vseeno mi je uspel prejšnji teden posneti tale tutorial z super ženstvenimi kodri. To je ena pričeska, ki se jo doseže v izredno hitrem času. Vse, kar boš rabila, sta ta dva pripomočka, torej likalnik za lase in pa sprej, ki bo utrdil naše kodre ob koncu. Prvi korak je, da naše lase počešemo. Ko so lase lepo počesani, jih ločimo na dva dela in to preprosto naredimo z našimi prsti. Ok, jaz sem rada ene take srednje kodre, torej ne prevelike, ne premehne in zato tudi temu primerno izberem pramen las. Se pravi, ne sme biti premečken, ne sme biti premal las in ne sme biti preveč las. Toliko, da nekaj tazga. Ja? Likalnik mora biti dost vroč in položim ga, se pravi, takole na zgornji del tega pramena, lase obrnem za eno polovico oziroma za 180 stopinj, primem likalnik, ga obrnem, pazim, da se ne opečem pri tem, takole štrli pramen dol in lepo usporedno torej vlečem likalnik navzdol. Lepo počasi, da sem naredil v bistvu tak lep, močen koder. Takole. In to zdaj ponovim po celotnem spodnjem delu. Torej kodre naredim tudi na zgornjem delu. Kar jaz rada naredim je, da začnem od odzadi. Približno isto velike pramene las vzamem. In vse je isto. Zdaj pa, ko pridemo na ta prvi začeten pramen, je pomembno, da ta koder ni toliko težek, kot so težki in veliki tukaj. Torej, ne držimo toliko dolg oziroma hitreje vse skupaj naredimo, če je logičen. In tudi ne začnemo mogoče toliko zgorej, ampak nekje na sredini. Damo likalnik nekje takole, jaz ga tudi malo obrnem, malo zarotiram, torej ne čist naravnost, ampak malo tako, stran od obraza. Isto, na polovico, hitreje naredimo vse skupaj. Torej, ne čakamo toliko dolg časa. Hitreje vlečemo, da se ustvari en tak eleganten in tak malo bolj nežnejši koder. Ja? In zdaj še tale drug del. In pa, da bodo zgledali malo bolj naravni, kot da so moji, bom šla takole s prsti med same kodre. Pričeska je narejena, upam, da ste uživali, dejansko ne rabimo niti veliko časa, niti veliko pripomočkov in definitivno je to eden od lukov, po katerem jaz posežem, kadar želim tisto ekstra piko na i.